Moja zgodba. Pričevanja o totalitarizmih. Dober večer in lepo pozdravljeni v oddaji Moja zgodba. Konec septembra 2024 je v Šentjoštu nad Horjulom potekala okrogla miza, na kateri so sodelovali dr. Jože Dežman, Peter Hribar, Romana Bider in Marta Keršič, razmišljali pa so o koncu druge svetovne vojne in komunističnem prevzemu oblasti. V današnji drugi oddaji po vrsti boste lahko prisluhnili referentoma Petru Hribarju in pa doktorju Jožetu Dežmanu. Peter Hribar je v svojem razmisleku predstavil gibanje Rado in Ksenija Hribar, gibanje za odpuščanje in sožitje, in zatem še doktorju Jožetu Dežmanu, predsedniku Komisije vlade Republike Slovenije za reševanje vprašanj prikritih grobišč, ki bo v svojem referatu primerjal tri totalitarne režime, nacionalsocializem, fašizem in komunizem. Najprej pa prisluhnimo Petru Hribarju. Predstavil je gibanje za odpuščanje in sožitje Rado in Ksenija Hribar, z njim pa nagovarja svojce žrtev, da z odpuščanjem pristopajo do krivic, ki so jim bile povzročene v času druge svetovne vojne in po njej. No, korak k odpuščanju pa mora priti tudi strani storilca. Namen gibanja je, da se slovenska družba čim širše odpre kot prostor za narodno pomiritev in spravo. Hribar je predstavil nekaj primerov omenjenega gibanja, s katerimi so bili storjeni prvi koraki do pomiritve. Prisluhnimo Petru Hribarju. Če lahko zdaj najavim Petra Hribarja, jaz moram reči, to je stršansko mladosten gospod, doktorski študent, in to zagreben študent, ampak rekel bi, da je tisto, kar pa mogoče nadaljuje to sporočilo, kar je Romana povedala, ta pobuda njegova, ne? Jaz bi le rekel, on je, če samo pogledamo, Rado in Ksenija Hribar sta dve strašanski avtoriteti v tem prostoru, preprosto zaradi Jančarjeve knjige, to noč sem jo videl, ki je najbolj prevedena slovenska knjiga, in drugič zaradi dejanj, s katerimi je potem Peter Hribar začel, jaz bi rekel, on prav doktrinarno, versko ni obremenjen z odpuščanjem, ampak je pa imel instinkt, da je to odpuščanje pot, veste, in jaz bi tako rekel, na en način se lahko reče, ne klič hudiča, se sam pride, a ne, se pravi, je ampak odpuščanje je prima pot pa za drug postopek, ki se mu pa reče, ubijem hudiča in ga pošel stran od sebe. A ne. Ampak ta izkušnja Petrova je razen družinske, je seveda tudi njegovo veterinarsko delo v tem epicentru državljanske vojne, je njegov posluh za ljudi, ampak ravno tako kot Romana, v bistvu brez posebnega bremena doktrinarnega poskuša upeljati eno pot, ki se ji lahko ali pridružimo ali pa začnemo o tem razmišljati. Ampak nedvomno je odpuščanje med milostnimi dogodki, ki jih razumno lahko štejemo kot en postopek zdravljenja, tisto, kar ta prostor potrebuje. Peter, izvoli. Hvala lepa, Jože. Najprej vsem skupaj en lep dober večer. Jaz imam mečken težav z glasilkami, ker sem, kot je Jože rekel, mladosten. Štejem jih polnih 79, pa jih ne čutam. Rekel vam bi rad tole. Torej, ko sem zdaj poslušal gospod Romano, sem razmišljal, kako je šla moja pot. V tem primeru, poglejte, za mano je 15 let borbe z rdečimi sodišči, tako jih imenujem, ker taka so. Ta sodišča se niso spremenila prav čist nič od leta 45 in naprej, samo mečkem bolj fini so ratali, mečkem bolj, bom rekel, inventivni in tako naprej, ampak če samo pogledamo, kaj se zdaj le Janši dogaja, je vse jasno. Sploh škoda razpravljati naprej. V glavnem, 15 let borbe z sodišči je za menoj
z željo, da rehabilitiram ugled pokojnega strica in tete, kar mi je na koncu uspelo, ampak ne vem, če je bilo čisto sem prav, mislim, da ne. Ker sem doživljal še potem nekatere napade, na katere sem moral odgovarjati. In potem sem jaz začel premišljati, ja, hudirja, pa kaj sta pa vendar naredila, pa kaj sem jaz kriv pri tem, po tako rekoč praktično desetletjih. Jaz sem začel razmišljati, v meni je vrelo čudale bolj, ker sem na terenu, kjer pač sem živel in še vedno živim z veseljem, to se pravi v sosednji cerknici, vi pa veste, da je ravno to območje Notranjske doživljalo najhujše travme, poleg vas, v Šentjoštu. Loška dolina, torej, če to začneš proučevati, vam povem, ne boste spali. En lep cajt ne boste spali, ko vidiš, kaj se je dogajalo. Ne? Ampak dobro, to je paralelna zadeva, glavnem, jaz sem potem razmišljal maščevanje. Nekomu se moram maščevati, ker moram pri sebi odprti tisti ventil, ki me je tišil, a ne? Na kar sem po dolgih razmišljanjih in pogovorih s parimi pametnimi ljudmi prišel do ugotovitve, da to ne vodi nikamor. To počnejo še danes na levi strani, da ne bom rekel komunisti, ekskomunisti, pa prefarbani, pa tisti, ki so še vedno trdno prepričani. In te komunisti so edini, ki jih jaz spoštujem. Ker niso dvolični. Točno veš, ko imaš opravka, poveš mu obraz, kar mu gre, on ti vrne nazaj, ampak zadeva je čista. Veliko bolj se bojim tistih zahrbtnih, ki obstajajo. No, kakorkoli, jaz sem potem začel premišljati, kaj narediti, kaj narediti. S pomočjo Jožeta sem se potunkil v študij na stara leta in nam zdaj bi lepo mirno pil zjutri čaj pa bral časopis. Sam čakam, kdaj bo 5 minut, pa da me bo žena pustila, da grem naprej v knjige. Samo do zdaj je približno 35.000 strani prebranih literature z obeh strani. Namreč odločil sem se pa takoj, če bom šel v kakršnokoli akcijo, grem kot neutralna oseba. Mene ne zanima levo, ne zanima me desno. Hočem je naravnost čisto z resnico. Kajti resnica je temelj vsega pri tej zgodbi. To vemo, to vsi vemo. In toliko zamolčane resnice, toliko ponarejene resnice, s katero imamo mi opravka že 80 let, tega je dovolj. To se mora nehati, mi moramo udariti s pestjo malo bolj po mizi, a ne? Ne tako vljudno, z titulami gospod, gospa in tako naprej, ampak je komu treba tudi povedati kakšno ostro. In to se bo moralo zgoditi. Lejte, čist preprost primer, ravno ko je šlo za tole zadevo, ki vam bom zdaj tako razložil, sem jaz pisal predsednici države, Nataši Pirc Musarjevi, 2 pismi do zdaj. Ne? Torej, lahko ste prepričani, da sem tudi odgovore dobil. Nič. Od predsednice vseh državljanov Republike Slovenije. Sram jo je žihar. To je prva zadeva. Druga zadeva, to sem jaz potem še mečkam naprej raziskoval, pa vam raj ne bom zdaj povedal, kaj v resnici ti ljudje razmišljajo in kaj imajo v načrtu, ampak vse to, kar se mi zdaj gremo, bo brez haska, če ne bomo ostro postavili zahtevo. Praznik 17. maj, zaradi mene, ali je to državni praznik, ki ga je proglasil državni zbor, me ne briga. To je dan spomina, ki so ga izbrali ljudje, ki so doživeli dost hude kalvarije v življenju in imajo pravico do tega, absolutno. Tako kot jo že vedno poudarja, vsako mrtvo bitje ima pravico do groba. Sam prinese norca, delamo iz tega. Pejte malo ven v tujino, pa malo ljudem, ki mečken poznajo dogajanje v ex-Jugoslaviji, pa zdaj v Sloveniji, pa vam bojo povedali svoje mnenje. Hudičev te je sram. Res te je sram, ko poslušaš, pa kašni krščanski ljudje pa ste. Pustimo to. Jaz sem razmišljal tako. Če že mislimo kaj narediti, potem je treba dregniti tja, kjer najbolj boli. To je dejstvo. In sem rekel, gledajte, pravzaprav, če sem jaz nekomu nekaj grdega naredil v življenju, pa potem pride do odpuščanja te osebe meni.
me je sram, do konca me je sram lahko, pa ne sem to. Začnemo jih premišljavati, kaj pa to pomeni, ne? In odpuščanje kot ena najvišjih vrednot človeške etike je tako orožje. Lejte, jaz sem prosil dvakrat do zdaj predsednika Zveze borcev, ne, odnosno za vrednote narodnoosvobodilne borbe, za en sestanek, za en pogovor. Ta prvič se je spretno izognil, sicer zelo spoštljivo, ta drugič pa ignoriral. Pa ne bo več dolg. Vam povem, da prej in slej jih bomo pripravili te ljudi, da se usedemo in se zmenimo. Kaj je osvobodilna borba, kaj je partizanski boj in kaj je komunistična revolucija. Pa naj se pa opredelijo. Vam povem, ko začnete, če resno vzamete to literaturo, ki je do zdaj na razpolago na teritoriju celotne Jugoslavije, pustimo zdaj zunanje stvari, pa spravna gibanja in te zadeve, ostanemo doma, se slika zelo jasno pokaže. In jaz trdim eno, torej stvari, o katerih se je do zdaj pisalo in so, nekatere so malo tendenciozno napisane, nekatere so dost poštene, predvsem je pa zelo velik resnic, o katerih do zdaj nismo vedeli nič. Večina ljudi še danes nič ne ve o teh zadevah. Kako se je dogajalo, kje se je dogajalo in tako naprej. Tako da v bistvu pravzaprav naši zgodovinari, saj tisti, ki so dovolj pošteni do predmeta, do zgodovine, ne, tu bom omenil nekatere ljudi, ki apsolutno ne zaslužijo besedo zgodovinar, ker preprosto potvarjajo in lažejo na debelo. Jaz mislim, da je skrajen čas, da dejansko pridemo z resnico na dan, odnosno, da udarimo z najmočnejšimi orožji, ki jih imamo. In eno takih orožij je sigurno odpustiti, potomcu govorimo o tretji generaciji. Ne? Od vojne sem. O tretji generaciji teh potomcev, pa pač kar je še živih tja do 80 let starosti približno, ta se te ljudje resno zamislijo in se odločijo, ali so pripravljeni v sebi to zadevo tako daleč pripeljati, namreč ta pot je dolga, zelo dolga in čist prostovoljna mora biti. Tle ne sme biti nobene prisile. Jaz nimam nobene pravice nekomu reči, ti, tebi so pa ubili od te familije, ta stari so ubili našega, ta starega, ali pa taska, kaj ti misliš, da bi naredil en tak korak? Ne. Jaz mu lahko samo omenim, lej, to možnost imaš. Kaj ti to vam pa lahko iz osebne izkušnje povem? Tisti trenutek, ko sem jaz izrekel, vi veste, da sem, mislim, da prvi v Sloveniji, ki je to javno naredil, izkoristil sem pač priliko, to se je zgodil, ne morete si misliti, kakšen kamen pade srca. Dejansko, dve stvari sem s tem dosegel. Prvič sem sam sebi zaprl pot o kakršnikoli nadaljnem razmišljenju, premišljevanju, ja pa to boli, pa to se je zgodil, pa krivica, pa svinarija, pa ne vem kaj še vse. To je vse odpadlo. Rekel sem, odpuščeno jim je, sicer samo tistim, ki so imeli krvave roke, od njihovega poveljnika naprej nič več, da ne bi kdo mislil, da je s tem oproščeno, tudi Kidriču, Kadeljo in ostalim, jih bom kar direktno imenoval to, kar v resnici so, to so zločinci. Pa pejte brati literaturo, pa boste debeli gledali, tako kot sem jaz gledal debeli. Ne? Kidrič je bil sošolc mojega očeta. Po vojni sta se srečala. Mislite, da ga je poznal? In če še naprej poznaš detajle iz njegovega življenja, se samo sprašuješ, je to mogoče. To je človek, ki nima roke krvave sam dokle, ampak ima roke krvave dokle, odnosno celo telo je krvavo. In tako naprej. Pustimo. V glavnem, rekel bom takole, poglejte, če vi, prvič je to ena poteza, ki jo je zelo težko narediti. Ne mislim, da je to tako lahko. Poglejte, do zdaj smo trije, ki smo v Sloveniji to naredili javno. Eno je Lojze Hudnikov in člani njegove družine, se pravi potomci. Lojze je doma tamle blizu Dobrove, ne vem, imena vasi se ne spomnim, zdaj pa se ni bistveno. In ta drugi so
Umnikovi iz Šenčurja pri Kranju. To je nekdani župan, pred vojni zelo napreden, zelo sposoben človek, ki je tudi padel na tak način tipično, da ne bom rekel kakšen, a ne? Skratka, potem sem še jaz, trije smo. Glede na Romanino številko nas je še bistveno manj. Ampak pogledajte, čas dela svoje, tako kot Romana na tihem upa, da bo nekoč lahko rekla, ta številka je taka, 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 tudi jaz upam, da nas bo ne par. Zakaj gre? Cela zgodba se začne seveda s tem, da najprej dobro spoznaš dogodek, o katerem razmišljaš in kjer so pač udeleženi tisti, ki naj bi jim bilo odpuščeno in tisti, ki bodo odpustili. Še enkrat povem, nobene prisile, nikakor, lahko poveš idejo in pustiš človeka z njegovimi mislimi. Če bo sposobno razmišljati tako visok, pa ni treba za to biti ne vem kako šolan človek, to je lahko tudi čist preprost človek, ker to so fundamentalne etične stvari, ki so vsakem človeku več ali manj prisotne. Skratka, proces se začne v možganih tvojih, razmišljaš, premišljaš, a je to prav, a to ni prav, pa kaj bom pa s tem dosegel, kaj bom pa spremenil, nič ne boš spremenil. Ker je nemogoče karkoli na ta način spremeniti. Stvari spremenijo samo zadeve, kjer se pojavi še kakšna kriza. Etične stvari ne bojo spremenile sveta. Ampak ti osebno doživiš tisto notranje zadovoljstvo, da si bil sposoben potegniti eno tako potezo, tako visoko moralno, a ne, ki ti je prinesla duševni mir, lastni. En primer. Jaz sem v cirknici delal kot terenski veterinar 15 let, teren imam tukaj noter, poznam več ali manj še vse ljudi in enkrat se mi je zgodilo z eno, takrat je imela, mislim, da je imela enih 86 let, stara žena, kmetica, v črno oblečena, ki so ji moža ustrelili partizani pred hišo. In mi je rekla, ko so se pogovarjala, mi je rekla, viste, gospod Hribar, doktor Hribar mi je rekla takrat, jaz sem odpustila. Jaz sem rekel, kdo pa ve za to? Jaz samo jaz. Pa se dobro počute zdaj? Ja, prav. Čist lahka sem. Lahko bom umrla. Takrat so meni vsi alarmi začeli zvoneti in sem potem razmišljal, se to je pa nekaj zelo pametnega, kar je povedala. No, kakorkoli, iz možganov, ko enkrat ideja morda v človeku dozori, da bi le storil ta korak, ne, gre stvar v srce. Srce je tisto, ki tle odloči, ker potem nastopja pa čustva. Ne. To je treba izvesti na način. Doktrina, ki govori o odpuščanju, zahteva, da najprej tisti, ki naj bi mu bilo odpuščeno, ne, prosi tistega, ki mu mora odpustiti, da ga prosi za odpuščanje. Tokle odpade. Več ali manj, dobro, ta mladi sicer smo danes drugačni, stiki med nami so, ni sovraštvo in tako naprej in tudi ga ne smije biti. Važno je, da pravzaprav ta čustveni del premostiš na ta način, da ostaneš pri tem dostojanstven, da ohraniš svoje človeško dostojanstvo, ne pa da zdaj, ja veš, zdaj bi bil pa čas, pa na ta način. Ne. Mi smo to rešili na en zelo zanimiv način, moram reči, dobro udaril. Jaz vam žal ne moram pokazati, kaj imam usmrtnico za Hudnikove, tam jih je 10 padlo, in pa za Antona Umnika, župana. Mi smo to tako naredili, da smo v dnevno časopise, rečemo, da je delal še vedno tisto srednji slovenski časopis, smo dali eno dovolj veliko usmrtnico, kjer smo napisali, zakaj gre, to se pravi spomin in tako naprej. Jaz sem ustrajal na delu, čeprav se za začetka malo kislo držal, da v desnem gornem kotu stoji križ. Pa vam bom takoj povedal, zakaj. Morda mi bo uspelo in to bo ta največ praznik v mojem življenju, odnosno takrat bom vedel, da sem zmagal z idejo, kadar se bo takale usmrtnica pojavila in bo v desnem gornem kotu te usmrtnice zvezda. Namreč ta način razmišljanja, kot ga imam jaz, velja za obe strani.
Žal je pri borcih tako, da so trtor, verjemte mi, sem se pogovarjal pred kratkim s starim gospodom, ki je potomc enega od partizanov, je rekel, veš, Peter, težka bo, težka bo. Sem rekel, kaj, a boli resnico povedati? Ja, je rekel, ja, tega se bojim. Tako da, lejte, jaz to prepuščam ljudem, idejo dajem v obtok. V Demokraciji 22. avgusta je objavljen en članek, ki natanko razlaga to idejo, za kaj gre, kaj so osnove in kakšni so postopki. Še to bi opozoril na eno zelo pomembno zadevo. Prej sem govoril o maščevanju. Vedeti morate nekaj. Tist moment, ko vi izrečete, bom rekel, potomcu tistega, ki je zagrešil zločin nad vašim, ne, sorodnikom, prijateljem se ni važen, tist moment, ko to izrečete, ste se odpovedali vsaki misli na maščevanje kadarkoli v bodočnosti nad potomstvom. In to je ključno. Namreč, ravno ta misel na maščevanje je tista, ki žene ta prekleti začaran krog. Ne? Maščevanje, ja, pa to je naredil, pa vendar to ne morem kar odpustiti, pa se enkrat bo prišla prilika, pa mu rad zavil. To odpade. Tist moment, ko ta korak storite, ste pozabili na vsakršno maščevanje. In to mora vedeti tudi tisti, ki mu odpuščate. Veste, sami veste, končno živimo v soseski. Človek bi rekel, ja, se 80 let potem se to je vse mrtvo, vsi spomini, to ni nič. Ne? Lejte, bile so situacije, posebno takrat, ko se je vojna za Slovenijo tepla. Jaz sem bil takrat predsednik izvršnega sveta, sem že šel iz veterine, pa sva stala s komandirjem naše cerkniške policije v domu gor, na vrhu, spodi na dvorišu so se zbirali upoklicani teritorijalci. In mi dva gledava in vidva skupince. Po skupincah so bili, pa jaz gledam in čas tisto sem rekel, poslušaj, tam je zune vasi, pa tam je zune vasi, kaj pa je una skupina? In smo pogruntali, da so bili fanti iz več vasi. Pa smo jaz malo bolj gledal, Madonna, pa so bili iz tako imenovanih belih familij, ki to še zmeraj obstaja, te nalepke so še zmeraj, ne? So bili fanti skupaj. Pa sem pa, bilo je pa vprašajne, a razdelimo boje v municijo, ali ne, glede na to, da smo pričakovali takrat z vrhnke gor predor. Mimo vas, vi ste jih ustavili, pa hvala Bogu, pa gor do nas. A jim damo boje v municijo, ali ne? In odločitev je bila ne. Ni bilo zrelo. Ker par ljudi med njimi poznam, vem, vročekrni fantje, ne, to niso igre kavboji pa indijanci, to so resne stvari. Hočem sam povedati, da nikoli ne veš, kdaj spet lahko ta plamen se dvigne in imamo spet to, kar smo že nekoč imeli, pa si ne želimo nikoli več. No, skratka, hočem vam to povedati. Če mislite, da je to korak, ki lahko pripelje počasi do neke pomiritve, ker ta narod je še zmeraj razdražen, čeprav na videz živimo eno čist solidno življenje in tako naprej, ampak veste, globok nekje pa grize, to sami veste, ne bom razlagal. Pravim to, če dosežemo eno stanje neke pomiritve, da bojo ljudje začeli mečkem drugače razmišljati, kot razmišljamo danes, ko ne zanima samo, kaj Golob pa Tina Gaber počne, to pa tako naprej, ne? Da ne bom govoril o tem. In pravzaprav potem lahko pridemo nekoč, ko se doseže ena primerna kritična masa, ljudi, ki so to oprostitev, ta korak naredili, lahko pridemo do tega, da se v parlamentu najde dovolj hrabr predsednik ali predsednica parlamenta, ali pa nekdo drug od teh naših najvišjih državnikov, ki predlaga trenutek je na stopu, ko se lahko pogovorimo o spravi. Ker sprava mora v vsakem slučaju biti potem nek upravni akt, nek sklep, od kdaj ta sprava velja in pod kakšnimi pogoji. To je dejstvo. Ker tako kot si gospodje današnji komunisti, Peter, ja, bom hočel,
tako kot si oni zamišljajo, da bo pač parlament sklepu, zdaj bomo pa govorili spravi, pa se bojo pa 10-12 ur preklali med sabo, na koncu bo pa sprejet sklep, od danes zvečer, od polnoči dalje smo spravljeni, tako ne bo šlo. Jaz vas bi sam še tole čist nakratko, Jože, če koga zanima to malj bolj, pa želi stopiti z mano v kontakt, ker jaz sem še vedno popolnoma sam pri tej zadevi, postavljam nekako organizacijo, a ne, se lahko obrne name ali na telefon, ali preko e-maila, naslov dobite lahko pri gospe Marti, ne, ali pa, če pokličete na demokracijo, ni predvsem problem, in bom se rade vole oglasil in pomagal to stvar speljati. Ker postopek je, mečke, ni še mimo grede, ni stroško, razen za oglas. Ne? Pa se bomo pogovorili malo bolj naprej, predvsem bi bilo pa prav, da pride do vas ta članek. Kle vam je vse jasno. Ni nič tazga noter, kar ne bi bilo razumljivo. Hvala lepa. V oddaji Moja zgodba ste poslušali prispevek Petra Hribarja z okrogle mize. Ob 80-letnici konca druge svetovne vojne, ki so jo v Šentjoštu nad Horjulom pripravili 27. septembra tega leta. No, v drugem delu oddaje bomo prisluhnili doktorju Jožetu Dežmanu, predsedniku Komisije vlade Republike Slovenije za reševanje vprašanj prikritih grobišč in pobudniku ustanove Memores. V referatu bo primerjal tri totalitarne režime, nacionalsocializem, fašizem in komunizem, primerjal pa bo tudi njihove skupne imenovalce. V predavanju je podal razmislek o slovenski kulturni vojni, ki se kaže v zanikanju zgodovinskega spomina med določeno strokovno javnostjo, s katero želijo omalovaževati resnost posledic druge svetovne vojne in revolucije. Dežman je opozoril tudi na sprejemanje zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o varstvu javnega reda in miru, ki skuša preprečiti kakršnokoli uporabo simbolov nekaterih formacij iz druge svetovne vojne, ki so nasprotovale komunističnim oziroma partizanskim zločinom. Jaz bom pa začel, poglejte, z eno zgodbo. Franc Arnejc je napisal knjigo Od Nester do Pjave, to je bilo leta 70 objavljeno, koroški rojak iz Borovelj. In se pravi, avstrijski vojaki, naprimer, tole seveda po slovensko in piše, naprimer, ko tri mlade ženske v Galiciji najdejo, ko pridejo nekaj v vas nazaj iskati in jih obesijo. In on prav, to je pač krivica, ki se godi tem ljudem v Bogu, ljudstvo koliko trpi. Nočo je pač strašna noč. Vso noč morijo te uboge domačine, kakor živino. Potem naprej prav, častniki so sedaj kot divjaki, grozno nastrpinčijo za vsako malenkost, pa še privežejo te za 2 uri. In tako skozi celo knjigo in šel je tale naš Franc Arnejc od Galicije na Soško fronto, se pravi 4 leta. Ampak kaj je zanimiv? Zanč pa berem pregled avstrijske historiografije prve svetovne vojne in pravijo Franz Arnejc, vulgo Lasses Nik, to so pa ta pravi spomini avstrijski. A ne? In so izdali iste spomine s ponemčenim Francem Arnejcem, ampak zdaj tale naš rojak koroški je nekaj način, pa lahko rečemo, da ali bi bil Slovenc ali Nemc, samo da je zmogel v tistih strašnih časih obdržati zdravo pamet. In mi zdaj vsi se pogovarjamo o eni borbi za zdravo pamet. Ampak tale Franc Arnejc, a veste, ima zanimiv, njegov koroški rojak je pa napisal potem za drugo vojno eno knjigo po sili vojakov, mobiliziranci v nemško vojsko. In mi smo oba projekta leta 90, ko so mobiliziranci v nemško vojsko prvič vstopili v javnost in pred leti, in smo ugotovili, da če so včasih štel, da je
naj bi bilo gorenskih mobilizirancev v Nemško vojsko 5000, da jih imamo zdaj 14000. Da ni 1000 mrtvih, ampak 1700 in nekaj več. Se pravi, tukaj prihajamo takoj do problema usode, do problema laži, do problema enih takih osnovnih opredelitev v življenju. In tukaj pogledajte, je ena knjiga iz leta 60, Mimi Malenšek, Temna stran meseca. Ona med drugim piše seveda tudi Turjako in tako naprej, brez italijanskih topničarjev, brez oznak in tako. Ampak tako kot iz teh naših koroških rojakov sledijo ena dejanja pri nas, mi smo le, če gremo v Drnajce naprej, od leta 2014-2018 je Slovenija doživela kulturno-spominsko revolucijo, kar se tiče prve vojne. Se pravi, te revolucije so v tem prostoru možne. In mi se pogovarjamo, kako revolucijo narediti tudi za, resmo, ob 80-letenci v letu 2025. A ne. In to orodje, a ne, ki jih že imamo, je seveda rodilo. Temna stran meseca leta 98 ima naslov Kratka zgodovina totalitarizma v Sloveniji. In je bila res kratka, ne popolna, popolnoma, bi rekel, začetna, ampak orjaško delo. Drago Jančar se je tudi s tem projektom v vrstu med ene velikane upora in spomina. In mi imamo zdaj ravno odlično priložnost ob tem, da, veste, mi imamo zdaj eno vlado, če smo prej imeli od leta 70 do leta 90, smo imeli, so rekli, najprej svinčena leta, potem smo pa imeli, to se pravi, 70-ta leta, 80-ta leta, so bila pa že razkroja. Ne. In takrat v 70-ih letih se je še zmeraj verjel, da se da s komando pa s prisilo spomin krotita. Ne. In je Drago Jančar šel v zapor zaradi tega, ker je prinesel knjigo V rogu ležijo pobiti nazaj. Mi imamo zdaj tega prsmuknega kolega Premka in en par teh svobodnaških oslov, ki nam hočejo v zakonu opredeliti, kaj misliti, kako misliti. In pa pojma nimajo, o čem govorijo. Ampak jaz predlagam, da se mi usmerimo pa na drug model mišljenja. Ne? In to pa pomeni, lejte, zelo enostavno, kaj je totalitarizem. In zdaj gremo po kriterijih. Se pravi, diktatura ene stranke in ideologije in imenujemo nacionalna fašistična stranka, nacionalsocialistična nemška delovska stranka, komunistična partija Sovjetske zveze, komunistična partija oziroma zveza komunistov Jugoslavije. Kult vodje, Benito Mussolini, Adolf Hitler, Jozef Visarionovič Stalin, Josip Broz. Ekspanzionizem, italijanski imperializem, nemški imperializem, sovjetska svetovna proletarska revolucija, prnes Balkanska federacija je neuvrščeni. Politična policija, policijska država. Oura za fašizem, gestapo za nacionalsocializem, NKVD, za Sovjetsko zvezo, UDBA za Jugoslavijo. Koncentracijska taborišča, suženjsko delo, menimo recimo Rab za Italijo, Auschwitz za Nemčijo, Kolima za Sovjetsko zvezo, Šentvid nad Ljubljano, Goli otok. Vojni zločini in zločini proti človečnosti druži vse to. Mučenje, ustrahovanje je povsod. Nadzorovanje mediji, propaganda, volitve brez možnosti izbire, preganjanje opozicije, zatiranje svobodne pobude, znanosti, umetnosti, zatiranje človeških talentov, preganjanje manjšin, Romov, Judov, homoseksualcev, jehovcev, izgnanci, begunci, stigmatizirani, segregirani, diskriminirani, osovraženi drugi. Vse je isto, sovraštvo in nasilje. To je skupen imenovalec, tukaj ni milosti. In se nimamo mi kaj narodno osvoboditev, da veste, številke so precej neprijetne, se pravi teh 15000 umorjenih, okrog 70000 ljudi v zaporih in taboriščih do leta 50, okrog 300 obsojenih na smrt in usmrčenih do leta 50,
ta upor z nogami, bežanje, 40 tisoč pobeglih, 30 tisoč aretiranih na meji in, če vzamemo razredni boj, zaplembe premoženja, uničenje, zasebne gospodarske pobude itd., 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 ta totalitarni svet je enoten. In zdaj nam poskušajo tamle eni vajenci nas učiti, kako misliti. Pa kako si drznejo? Pa ni treba se tega bati, to je treba usmešati. To je komiš, leherlih bi se rekel po nemško. In tega se je, to je, in poglejte, zdaj bom jaz šel na zelo enostaven model mišljenja, veste, ki mi včasih malo podcenjujemo, mi imamo tisoče primerov, kaj vse je bilo že narejen. Zdaj, zanima me, koliko od vas je gledal film Kristoforos? Tukaj smo ga vrteli. Odlično, pravilno, ker Kristoforos, Andrej Mlakar, to je tam sreda 80-ih let, to je tako pomemben spravni film, če mu, je pa on iz Žažarja, no tako, ne? Pa je njegov žlahtnik maje naprimer spomine, ne, kaj je. Ampak, veste, to je imeniten izdelek. Ta Durinov rock'n'roll, to je leto 91, 90. To mi moramo neprestano obljavati, kaj je bilo vse že narejenega. To je zakladnica slovenstva. To ni tako enostavno, ampak pogledajte, ne vem, če veste, en precejšen halo je bil okrog prve Bučarjeve knjige, pa je potem, kaj je mu, ko je prišel iz, to je ne 88-ga leta, ne? In dejstvo je, prav, recimo, lejte, kaj je on prav, partizani so se borili za neko novo družbo, ki jo niso niti poznali, niti jo niso mogli slutati, uradna partija pa za povsem določeno družbeno ureditev, za katero se je pa pozneje izkazal, da je šel razvoj povsem mimo nje in da je s svojimi načrti in zamislimi ni mogla niti sprožiti, niti zaustaviti ali usmerjati. Se pravi, smo imeli ravno take norce, kot je tale svoboda danes. Ne vedo, ali so prišli, ali gredo. Ja, ampak to so resne zadeve, to je hudo. In zdaj, za naš položaj, ne, pa prav Bučar takole, mislim, zato učim, je danes Marta predstavljala, vsi protikomunisti kot celota so se hrati borili za svobodno Slovenijo in se pri tem povezali z njenim najhujšim sovražnikom, nemškim nacizmom, ki jih je moral pokopati svojo zmago ali porazom. To so te stvari, kjer je potrebno vse te misli vedeti in potem o njih razmišljati na novo. Ampak ta konstrukt, ki je za nas izjemno pomemben, ki ga zdaj doživljamo, se to ni hec. To, kar Prink pa tile danes je šlo, ali včeraj je šlo skozi prvo fazo, jaz ne vem, če da vam povem, kaj tam piše. Kdo so tiste zadeve, za katere lahko dobiš tiste 2000 evrov kazni, če slaviš kao? A. Prostovoljna protikomunistična milica, oklepaj Bela garda, vejca vaške straže in legija smrti zaklepaj. B. Slovensko domobranstvo. C. Gorenska samozaščita. D. Slovenski narodni varnostni zbor. To je klasično narodni izdajalci. Se pravi, se spet stabilizira. Ampak še enkrat, to sem jaz že pisal, ampak še enkrat to poudarjam. Ta prepoved spomina je bila prej zapisana v zakonu o pokopališki dejavnosti. In je bila ukinjena pred spravno slovesnostjo v Kočevskem rogu, ker da reč te slovesnosti ne bi mogli biti. Se pravi, Republika Slovenija je konstituirana na prepovedi prepovedanega spomina. Ne? No, ampak pogledajte, to so klasično narodni izdajalci, recimo. To je sovražno, to je izmišljotina grozovita. Jugoslovanska, pa je DE, Jugoslovanska vojska v domovini, oklepaj, plava garda, vejca, četniki, zaklepaj. Jugoslovanska vojska v domovini je legalna kraljeva vojska. Tako je. Pa to je potem prav Vermani. Vermani so paramilitantna organizacija, ki je na civilna zaščita, tako malo, sicer res na Štajerskem so se malo strjali, pa G. Raztrganci. Raztrganci so pomožna gestapovska enota. H. Črna roka.
I, ustaši, ustaši, hrvaške, itd., itd. Veste, kaj je kle fascinantno? A veste, kaj je kle manjka? Manjka, na primer, gestapo. Najbolj morilska nacionalsocialistična formacija politične policije tukaj manjka. Slovenskih gestapovcev je kar nekaj med brati. Kaj še manjka? Manjka SS. Slovenski SS-ovci imaš nekaj prostovoljcev, nekaj prisiljenih. Kako je to možno, da najbolj dve elitne nacionalsocialistične formacije pa opismeni kolega Prenk spusti? Manjkajo najbolj množični korpus, ki bi po Premku zaslužil, recimo, včasih se je rekel 133. člen, delikt mišljenja. 80 tisoč mobilizirancev nemško vojsko, 30 tisoč mobilizirancev italijansko vojsko, recimo 5 do 10 tisoč mobilizirancev v mađarsko vojsko. In seveda, glede na to, da je kolaboracija tako raztegljiv pojem, manjka upravna kolaboracija, se pravi vsi, ki so delali v kakršnem koli aparatu administrativnem, in smo na tem, da bo mogel kolega Premk tale člen raztegant ali ga pa ukint. Ampak nedvomno, da imamo mi upravka s takimi osli, ki nam hočejo člen spet prepoved svobode govorjenja. In stvar ni naivna. Ker spomnite se histerije, ko so štirje v domobranskih uniformah samo prišli v Šentjošt. Pol Slovenije je padlo nezavest. Ampak poslušajte, to je popolna norost. Za ameriško državljansko vojno lahko ta hip postavijo na bojišče replike vseh enot. Kako smo pa šli državljansko vojno, če domobrancev ne bo smel biti, pa drugih protikomunističnih enot? In se še zgodovina igrati nam smel. Skratka, spet nas hočejo, jaz bi rekel, spet hočejo iz nas debile narediti. In jaz mislim, da je to, da se zavedamo, da se resno pogovarjamo o naravi naših totalitarnih prednikov in da se resno pogovarjamo o teh norcih, ki nam hočejo totalitarne oblike obvladovanja spomina spet pripeljati za vrat, da se o tem začnemo aktivno pogovarjati in jih predvsem čim bolj ljubeznivo smešimo. Hvala lepa. Jaz upam, da se je pokazalo, da se da kaj naredita. Ne? To mislim, da je, da, ker nobena od teh stvari še ni nevladna, ni prsesana na nobene seske, in je iz dobre vole narejena. Seveda vas pa prosim, če bi kdo želel karkoli reči, karkoli povedati, bomo veseli. Ob koncu se je razpravi pridružil tudi bivši predsednik Vlade Republike Slovenije in evropski poslanec Lojze Peterle, ki je poudaril, kako pomembno in potrebno je, da se kot narod spravimo z resnico. Ja, jaz bi tako rekel, jaz sem strašen vesel, da gospoda Peterleta tukaj vidim, se je končen kolega naš, tudi zgodovinarski. Strašen sem vesel, kot sem rekel, Iva Jevnikarja, sem vesel Petra Havline, skratka loške drušne, argencinske drušne in vseh vas. Še enkrat se vam zahvaljujem za lep obisk. Se bom kar k vam obrnil. Na rad hrbet kažem. Dobro večer in hvala lepa vsem, ki vam ni vseeno. Ne vidimo se prvič v tej dvorani in imam zelo dober občutek, ker tako se je tudi pred davnimi leti začelo in smo neko spremembo dosegli. Nismo pa dosegli vsega, kar smo si želeli. Jaz sem se oglasil k besedi zato, ker sem, tudi zato, ker sem bil v Demosu zadolžen za tisti del programa, ki je imel naslov Sprava. In se je takrat govorilo o pravici do imena, do groba, do resnice, do spomina in seveda o popravi krivic.
vemo, do kje smo s tem prišli. In rad bi se spomnil, da je bilo, da je do zlorabe na temo sprave prišlo že v Kočevskem rogu. Jaz sem ta teden srečal osebo, ki mi je rekla, v Švici sem jo srečal, je rekla, kaj se še grejo, so se na rogu zmenili, ne? Tisto, kar je bil pogreb, oziroma pogrebna slovesnost, ne, se je prodajalo kot spravo. Pa veste, da Kučan ni bil zastopnik partizanov, Šuštar pa ni mogel biti zastopnik domobrancev, ne. Ampak ven je šlo pa tudi rahlo mitično kot sprava. Jaz sem spoznal veliko ljudi, ki so se spravili na podoben način, kot je gospod Hribar razlagal. Poznal sem gospoda Jožeta Mavsarja, eden od preživelih iz tistega groznega pokola oziroma zažiga pred nas na Dolenjskem, ne? In je šel, to je tudi javnosti slovenski znano, in je odpustil. Ne? Ampak kaj pri nas problem? Da smo v popolnoma asimetrični situaciji. Oni ne vidijo potrebe, oni bom rekel, da bi se jim karkoli odpuščalo, ker niso nič dobrega naredili, ker so sam svobodo proizvajali. Mi nimamo dialoga, nas različnost ne bogati, to je slovenski problem. Mi imamo zdaj na delu ekipo, ki izhaja iz koncepta sovražnika, pri čemer je komunizem dokazal posebno moč v svojem času in menijo, da se naredi boljšo družbo tako, da odstraniš tiste, ki mislijo drugače. Jaz sem 42 let živel tem, nekateri med vami dlje, ne? In jaz sem mislil, da smo se od tega proglasili tisti dan, ko je Bučar ob sprejetih sklepih o samosvojitvi povedal, da je danes zaključena državljanska vojna. Pa se mi je zgodilo pred 2 leti, da so me 3krat v Ljubljani trojke, ker so bili po 3 mladi ljudje, so me zmerjali za fašista, sredi Ljubljane. Enkrat pri Šestici, enkrat pri Maksimu, enkrat pa Cankarjevem domu. Ne? In jaz sem relativno miroljuben Dolenc, sem rekel, fanti, ja, gremo na 2 deci, pa sem pomenil, kaj bo na dnevnem redu. So rekli, s fašisti se ne pogovarjamo. Ne? Gospa Vrečko, naša kulturna oziroma ministrica za kulturo, je šla na Čebine, ukinila je pa muzej samosvojitve. Ne? Torej, mi smo zdaj v enem obratu, ki ga moramo razumeti. Sem zveraj vesel, kadar dr. Žežman reče, mrtvi govorijo, ampak ne bo drugače, ne bo spregovorili tudi živi. Ne? Zato sem vesel tega, kar smo danes slišali za to mizo. In ko sem omenil gospoda Mavsarja, poznam še več takih, ki so odpustili. Na osebni ravni se je veliko odpuščanja zgodilo. Kako je bilo sprejeto, je druga zadeva, ne? Ampak jaz sem veliko bil med Slovenci po svetu, veliko krat v Argentini, jaz nisem slišal maščevalnega stavka, zahteve po maščevanju. Kvečemu zahtevo po lustraciji, ki je takrat tako ni bilo mogoče izpeljati, ne? Ker bi potem imeli nadaljevanje druge vojne. Ne? In slišali smo pa v naši deželi z najvišjega vrha besede pozabimo preteklost. Razumem, zakaj je do te izjave prišlo. Sem pa tudi na televiziji rekel, naj si eden dovoli ali drzni enemu samemu judi reči, naj pozabi preteklost. Bi ga rad videl. Vam pustimo zdaj, kaj vse se dogaja zdaj v Izraelu, ampak pozabiti preteklost je nekaj najbolj nekulturnega, najbolj nekulturni poziv. Ne? In zdaj vam bo povedal eno zgodbo, ki je povezana s Šentjoštom, eni ste jo že slišali. Name se je obrnila oseba tretjega oziroma drugega kolena, katere stari oče ima na vesti, mislim, da več kot 40, če se prav spomnim zdaj, pobitih ljudi prav pri vas, v Šentjoštu. Še primek je spremenil potem.
In ta oseba, ki se je rodila še eno generacijo kasneje kot jaz, že jaz nisem vojno doživel, me je prosila, če odpustim njenemu staremu očetu. In to je bila zame velika, velika zadrega. Sem rekel, kdo pa sem jaz? A sem jaz Šentjošta? A sem se izboril? Sem koga? Mislim, sem res nekaj časa s tem ukvarjal. Ne? In sem potem več izrazov tega odpuščanja doživel. Tudi na Šentjoštu sem ga srečal. Ne? In sem rekel, če so tle odpustili, bom odpustil tudi jaz. Pa nisem poznal tega človeka, poznam pa to osebo, ki je doživljala napade hudega duha zaradi tega. In sem govoril, vam še to povem, ker se ne vidimo vsak dan, sem govoril potem z frančiškanom, ki je egzorcist, in je rekel, jaz ne morem sprejeti vseh ljudi, ki hodijo k meni, naj jim pomagam, tretja generacija. Z Hrvaške hodi veliko ljudi k njemu, je rekel, ker je obremenjena zločini svojih prednikov. Pa se pa spomnil svetega pisma, kjer piše, vaš greh se bo poznal, 7 rodov, koliko piše. Ne? Lejte, ta travma, to eni želijo to reševati kar takole, mi grede pozabimo, pa tako naprej. To je med nami, to je v nas, to je naša bolečina in sem vesel vsega, kar se proti bolečini dogaja, ne? Ampak veste, kaj je naš problem? Da tako ena druga stran, že vztrajanje pri iskanju resnice jemlje za maščevanje. To je naš problem. Oni tega nočijo. Ne? Zato imamo tudi še zmeraj spomenik revolucije na Trgu republike. Ne? In mi lahko, se pravim, to je super, kar se danes dogaja, ampak dokler o tem v naši šoli otroc ne bodo nič zvedeli, ne bodo razumeli, kaj je bilo prej narobe, ne bodo poznali razlike med takovanim enobejem in revolucijo. Lejte, imamo tle vojno, pa tam vojno. Kaj bodo pa branili naši fantje, če bo kaj bližje zakuhali? Če ne bodo vedeli, zakaj smo se odločili za samostojno Slovenijo. Veliko stvari smo uspeli. Gospod Ježben je redil tudi razstavo o tem, kaj vse smo doživeli. Pa ni bil samo Pogačar, pa Roglič, pa tako naprej. Pa še kdo od športnikov, ne? Takrat saj slovenske zastave vidimo. Ne? Ampak to vprašanje resnice je bistveno in če tukaj ne bo prišlo dialoga, da se vendar resnici in spominu s tem odpre pot, seveda potem tudi ne bo sprave z resnico. Pravim, na osebni ravni komaj še kdo živi iz tistega časa, mi se moramo kot nacija z resnico spraviti. Potem bom rekel, nam bo lažje. Se opravičujem, mislim, da sem se že skoraj kar za koreferenta naredil. Bi se rad pa še tega spomnil, ko smo tukaj o tetah govorili vaših, ki so ene svetnice, ne? In je se posebej Tominčeve Marije spominjam. Ne? Torej takrat se je eno teh takvanih domobrancev, ko ste jih omenili, se je hotel z mano slikati in da sem se slikal. Je završal pol po mrežjih, a ne, ha, pa zdaj Peterle se z domobranci slika, kam smo pa zdaj prišli. Lejte, to je sam še ena ilustracija, kje smo. Ti ljudje nas zaposlujejo s terminologijo iz let 41, 45, pa še malo naprej seveda, ne. In to kar nekako prenašamo, bi rekel, ne. In meni je všeč samozavestna govorica gospoda Dežmana, ki je v marsičem bolj krščanski kot sem jaz, ker imam v tist, da ima večje upanje, kot ga imam jaz. Ne? In tudi naprej, kar so drugi trije povedali, lejte, ampak jaz bi si želel, da bi se še na drugi strani kaj zgodil, ne? Da se ne bi samo mi s tem ukvarjali, kako hudo je, kaj moramo narediti in tako naprej. Ne? Mogoče pa pride kdaj do tega, vendar ne. Hvala, ko ste me tako dolgo poslušali. To je bila današnja oddaja Moja zgodba.
Predstavili smo še dva prispevka, ki sta bila na okrogli mizi ob 80-letnici konca druge svetovne vojne in komunističnega prevzema oblasti, govorila sta Peter Hribar in pa dr. Jože Dežman. Že v prvi oddaji, ki jo najdete v našem audio arhivu, pa smo prisluhnili sodelavki Študijskega centra za narodno spravo Marti Keršič in pa pobudnici gibanja Vse posvojitev Romani Bidar. Omenjena okrogla miza, ki je v Šentjoštu nad Horjulom potekala 27. septembra letos, je bila med prvimi v vrsti dogodkov, ki bodo obeležili 80-letnico konca druge svetovne vojne, ki je pred nami v naslednjem letu. Oddajo sta pripravili sodelavki Študijskega centra za narodno spravo Marta Keršič in Mirjam Dujo Jurjevčič. Uredil sem jo Jože Bartol, tehnična izvedba Boštjan Smole. Hvala za pozornost in lahko noč.